Jadran, glavni junak, ima 3 dni časa, da se odpravi na potovanje v tretje koleno svoje družine, kjer najde določene traumatične situacije. A je to na kratko oris te družinske sage? Ja, točen. Jaz mislim, da je figa pač celostno in nekako zaokroženo Goranov najbolj kompleten roman. In ne spomnim se, da bi Miro ali pa Stanka kadarkol rekla ali pa naredila karkol tazga, zaradi česar ne bi hotel, da veste, da je mojemu fotru ime Safet in da živi v Bosni. Čustva, ki so iracionalna, kot je to recimo jeza, žalost, čeprav so iracionalna in so pravzaprav plod nekih travm iz otroštva, kako jih moramo povezovati, če ne ostanemo sami z njimi, predvsem recimo z jezo ali pa žalostjo. In ostati sam s takimi čustvi je pravzaprav nekaj najbolj strašnega. Šel bi nekam, kjer jaz ne bi bil več jaz, ampak bi bilo yes. Ali pa yes. Ali pa yes. Ali pa yes. Sestavlja to svojo zgodovino prek vseh spominov, ki jih ima na odnose svojih prednikov, partnerske odnose, v bistvu si tako interpretira njegov odnos s svojo partnerko Anjo. Njega je brez strokovnega vodstva skoraj nemogoče razumeti. Ampak je za mu vsejen tako zelo vate. Jaz upam, da gledališče ne bojo sledili trendom, da ne bodo streamingi postali neke usporedne komercialne ponudbe gledališč. Gledališče je ipak to, kar je med nami in igralci. To, kar je med nami, je pa možno samo v živo.